Sem Andreja Jezernik, rojena v Mariboru, dolgo časa stanujoča v Šentjurju. Osnovno šolo sem tam končala. Ko sem srednjo hodila, sem še tudi živela v Šentjurju. Sem strastna bralka, to je prvo, pisateljica, lektorica in urednica. To je moj prvi roman, naslov ima Pojasni mi ljubezen. Gre za roman, ki nekako orisuje od blizu en ljubezenski trikotnik, v katerega so vpleteni ena ženska pa dva moška. Roman je kar nekaj časa nastajal, v bistvu od prvih osnutkov pa do končne izvedbe je trajalo na 4 leta, da je prišlo do realizacije. Je pa to uresničitev ene moje take otroške želje po tem, da bi napisala ljubezenski roman. Ja, presenetilo me je recimo, ko mi je včeraj en tak bližnji znanec rekel, da je z užitkom prebral ta moj roman in da ima občutek, da sem nekakšen Quentin Tarantino v obliki pač ženske pisateljice. Me je tudi ena bralka recimo iz Ljubljane prek Facebooka, brez katerega nam danes živeti ni, me je kontaktirala, je ne poznam drugače osebno, je rekla, da je pač njen knjižničar priporočil ta roman in čeprav ponavadi njegovih priporočil ne upošteva, ker imata zelo drugačen okus za knjige, se je vseeno odločila, prebrala knjigo in je rekla, da ji ni žal, da je čudovita in ker vodi biblioterapije z bivšimi narkomani in zaporniki, je rekla, da bo to obvezno priporočila tudi njim za prebrati. Fajn občutek je, ko nekako, ko začneš neko tako stvar pisati, pač še sploh, če je to neka prva, recimo tako je to moj prvi roman, se počutiš tako skoraj, ne vem, no, sicer nimam otrok, ampak tako pač rodiš neko stvar iz sebe. In je fajn občutek, sploh ko držiš recimo prvi izvod knjige v roki, potem pa vedno pride ena taka hecna praznina, ne. Ki je v bistvu v redu, zato ker takrat nastajajo nove ideje za nove stvari, ne. Kakšni občutki, mislim, kaka terapija, pisanje je vedno neke vrste terapija, no, se mi zdi, no. Mogoče vsako pisanje, ne vem, po katerem čutiš neko nujno potrebo ali pa neko tako slo, mogoče tudi ni primerna za objavo, ker tudi recimo ta roman, ko sem ga začela pisati, je najprej bil recimo vsaj enih, ne vem, dvakrat daljši ali pa mogoče še trikrat daljši, kot je zdajle obseg. Veliko stvari je potem izletelo ven. Ko končaš tisti neki prvi osnutek, ko se ti zdi, da napišeš tisto, kar te je tiščalo, potem ugotoviš, da bo treba na tem še veliko delati in ponavadi greš še potem nekajkrat skozi in piliš stvari in tista končna verzija je potem ponavadi kar fejst drugačna od tistega, kar je bilo na začetku. Ljubezenski roman je bil vedno moja želja, da ga napišem, ampak ena stvar sem pa hotela, pač nisem hotela, da je to en tak čisto povprečen doktor roman, ki ga prebereš in potem ga flipneš tam nekam ali ga pozabiš na plaži ali kaj takega. In ko sem razmišljala o tem, na kak način bi to lahko dosegla, se mi je zdelo, da bi bilo super, če bi pač o tem ljubezenskem trikotniku, o katerem pišem, pisala iz perspektive, iz vidika vsakega vpletenega. Se pravi, da ni to samo zgodba, ne vem, recimo glavne junakinje in vzporedno pač tistih dveh ubogih revežev, ki sta zraven vpletena v to zmedo, ki se dogaja, ampak kako to občuti ona, kako občuti to recimo njen partner in kako občuti potem recimo ta tretji vpleteni. Zato se tudi poglavja v tem romanu menjavajo in pač vedno začne nekdo drug s pripovedovanjem. Je bilo zanimivo, je bil izziv ohraniti vseeno to neko rdečo nit. Zato je mogoče pač malo netipičen ta roman. Ena taka stvar, ki ga dela netipično, je pa tudi to, da ni nobenih imen noter, ne, se pravi, ne vemo, kako ime ime, ne.
Zato je tudi mogoče malo težje včasih ugotoviti, ali zdaj to pripoveduje, predvsem pri teh dveh moških junakih, ali zdaj to pripoveduje njen partner, ali je to zdaj ta, pač ta tretji, ki se vpletel in mora to pač bralec recimo med vrsticami ugotoviti. Ne? Zdaj prav drugega dela tega romana ne bom napisala, saj zaenkrat mislim, da ne. Je pa že v delu ena nova zadeva, ki bo verjetno tudi prerasla v roman. Tematika je spet so medosebni odnosi, očitno je to pač tema, ki me vedno znova privlači in se je kar ne morem izogniti. V končni fazi pa se mi zdi, da tak vse knjige govorijo o nekih odnosih in da je to ena taka tema, ko je vedno na tapeti. Ne bo to sigurno ne zadnja stvar. Je potreba po ustvarjanju prevelika, da bi se zdaj kar ostalo. V glavnem stik z knjigami imam kar ves čas. Prva stvar je to, da pač delam kot urednica pa lektorica, sodelujem z založbami, se pravi, da kadar ne berem knjig za lastno zabavo, jih pač lektoriram ali pa še celo urejam zraven. Druga stvar je recimo blog, ki ga pišem. Poimenovala sem ga Besedičnica. Jemljem ga poleg tega, da pač zapisujem neke stvari, ki se mi zdijo toliko zabavne, da bi lahko tudi koga drugega zabavala, je to tudi ene vrste trening, ker pač skoraj vsak dan napišu se neki besed in da ne padeš ven iz te kondicije pisateljske. Pisatelj Dušan Šarotar, ki je bil tudi recimo moj mentor, ko sem pisala ta roman Po jasni mi ljubezni in mi je veliko pomagal, je rekel, da je fajn, da vsak dan napišeš vse, ne vem, vse par stavkov. Tudi, če opisuješ okvir neke slike ali pa, ne vem, razgled, ki ga vidiš skozi okno, ko se vozi z vlakom ali karkoli, da je pač iz takih nekih poskusov se izoblikuje tudi tvoj pisateljski stil. Drugače pa urejam recimo tudi spletni portal lyric.si, kjer objavljam poezijo slovenskih in tujih avtorjev. Brala sem nazadnje recimo tak za osebno, sem se zelo zabavala, da avstrijskega novinarja, ki zdaj se seveda ne bom spomnila, kako je ime, tako po navadi, S severnim vetrom, tudi je, mislim, da je naslov tak, je ljubezenski roman, kjer se v bistvu dopisuje ta dva, ki se ne poznata osebno, spoznate se po naključju in njun odnos poteka prek mailov, v bistvu je tak nekaj, veste, ljubezenska afera se na tak način začne. Je gospod je napisal tudi nadaljevanje, nadaljevanje ima naslov Vsak sedmi val, kjer se pač potem ta dva tudi osebno vidita in je zanimiv roman, mi je bil všeč pač ta način, ne, ta ideja, da imaš odnos v bistvu nadaljavo, se spoznavaš prek pisane besede, ne da bi sploh vedel, kako zgledaš recimo. Ne. Je pa res, da kakšnih nekih težjih del zelo zadnje časa nisem brala, ker enostavno je bilo pomankanje časa. Ne. Dost aktualna tema je v bistvu ali pa razprava o tem položaju kulture sedaj v tem pač času, ki ga pač živimo, ne vem, kako ga vi občutite ali pa kakšno mnenje imate vi pač o teh dogodkih in pač kontekstih. Ja, situacija ni rožnata na večjih področjih in kultura pač tukaj ni nobena izjema. Res je, da pač se mi zdi po eni strani ne fair, da se deva še bolj na stranski tir, ker se mi že zdi, da je že tako dost na stranskem tiru postavljena. Brez jezika mi sploh nismo ljudje, ne, in je, mislim, učimo se jezika tudi iz knjig, ne, zato se mi zdi, da ne bi smeli pozabiti, kak so knjige recimo pomembne, kak je ta pisna kultura pomembna za nas, ne. In sploh danes, ko je recimo, ne vem, pač ta in neka pismenost upada splošna in ljudje vedno malo manj berejo, vedno bolj gledajo, ne vem, televizijo ali pa brskajo po internetu in je škoda, da se ena stvar, ko je že tako ali tako ogrožena v smislu neke vrednote, še bolj postavljena kockom.